Antenin neumni spraševalec. Oprostite, na hitro bi vam malo zmotil eno čisto kratko vprašanje za vsakega od vaju. Kaj je jumbo jet? To je tisti transparent. Transparent? Ja. Aha, zakaj je jumbo jet? Kakšna povezava, jumbo jet? Je jumbo, so pač te reklame, pa ne. In kaj potem jet? Nekaj se skače. Kaj je to en mah? Evo, en mah. To pomeni kaj? Trenutek. No, trenutek? Manj kot trenutek. En mah? Ja. Muha na en mah. Muha na en mah. To bi lahko bil en mah. Po moje, ja. Kaj je zvočni zid? Izolacija neka. Ha, zakaj? Signala. Izolacija nekega signala, kaj pa vem. Kakšnem radiju ali pa kaj so kakšne zaščite, ne? Se pravi, izolacija nekega zidu? Za zvok, ja. Tako imajo, na primer, kakšni studiji ali pa kaj, ko snemajo glasbo. Tam imamo zvočni zid. Po moje. Kaj pa je požarni zid? Požarni zid? Neki zgasilci. Ko imajo kakšne demonstracije. Kaj bi bil ta požarni zid? Je neka zaščita pred dimom ali kva. Se pravi, da dim ne uhaja ven? Ja. To je pa požarni zid, ko pa prečuje požar. To so pa razna taka, ko bi rekel, nepravljena s taka stvari, ko ne gori. Se pravi, zid, ki ne gori? Ja. Bodite pametnejši. Kupujte vozila Seat iz zaloge do 4400 evrov ugodneje. Los Cekinos. Seat Avtohiša Drev, Petrovče. Neumno bi bilo kupovati drugje.